Lepo pozdravljeni. Že nekaj tednov se po Sloveniji vrstijo projekcije celovečernega dokumentarnega filma Oči in ušesa Boga, videonadzor Sudana. Delo režiserke Maje Weiss in aktivista Toma Križnarja. In prav ta film je bil povod za našo današnjo oddajo. V studiju namreč gostimo ustanovitelja človekoljubne ustanove HOPE in tesnega sodelavca Toma Križnarja. Lepo pozdravljeni, Klemen Mihelič. Pa bom povprašala za začetek, kako pravzaprav so se prepletle vajne poti, kako sta začela sodelovati s Tomom Križnarjem. Vi ste vendar podjetnik, oče dveh otrok. Kje sta se našla? Pravzaprav čisto naključno, leta 2008, nekje v Mariboru, smo se srečali s Sulemanom Džamusom in Tomom Križnarjem, ki sta takrat promovirala film Vojna za vodo, darfurski film, film o Darfurju. In takrat sem pravzaprav se prvič spoznal s problematiko Sudana, Darfurja, ko mi je Suleman Džamus prvo razložil, kaj se tam dogaja, in moram reči, da sem bil šokiran na tem, kar sem slišal. Potem mi je o tem pripovedoval še Tomo Križnar in enostavno sem rekel, nekaj sigurno lahko naredim tudi jaz in sem ponudil svojo pomoč. Ampak humanitarnost vam že takrat ni bila tuja? Ne, tuja sploh ne. Smo s prijatelji ali pa domači, lahko rečem tudi, vedno priskočili na pomoč različnim ljudem, skupinam. V službi smo vsako leto obdarili otroke, rejence, potem razne zavetišča in tako naprej. Smo kar precej bili aktivni, nikakor pa ne v sklopu kakršne koli ustanove ali karkoli takšnega. Takrat še ne. Vse se je začelo drugače, ko ste že dejali, se srečali s Tomom, prisluhnili vsemu, s čimer se on ukvarja že desetletja. In se spomnite vaše prve poti v Darfur? O ja, seveda. Prvič sva šla leta 2009 s prvo pošiljko majhnih miniaturnih kamer. Par mesecev predtem je Tomo že dostavil večje kamere, satelitske telefone, računalnike in odziv s terena je bil, da se nasilje v tistih področjih, kjer so kamere ne pojavlja tako pogosto, ampak da upada. Potem smo naključno poiskali, našli majhne kamere z Kitajske in takrat sva jih s Tomom, mislim, da okrog 80 plus računalnik in ostala oprema, dostavila v Darfur. Prvi stik s samim Darfurjem je bil pa zelo pretresljiv in sicer v okolici kampa begunskega taborišča na meji med Čadom in Sudanom je pred samim taboriščem ždelo na tisoče žensk in otrok, ki so jih pomenovali drugorazredni begunci, niso jim ponudili pomoči, zato ker jih niso sprejeli v kamp, so ždeli dejansko na prostem. Pod milim nebom? Pod milim nebom. Decembra je tam po noči okrog nič stopin, včasih tudi malo pod nič, pod nevi okoli 20, peščeni viharji in ženske so si iz blata in pod drevesi naredila neka zatočišča. Bilo je pa tako, da ena ženska pa 5 do 10 otrok in večinoma so bili podobne starosti, ker ko so pribežali iz Darfurja, ko se je nad njimi dogajal teror, nasilje, vojna, posilstva, so enostavno pograbile tiste otroke, ki so jih lahko in jih pripeljale na drugo stran, tako rekoč na varno in potem so dejansko životarile s temi otroci. In poslušali smo zgodbe, prevajali so nam lokalni fantje, kaj se je z njimi dogajalo in spomnim se, da po 2, 3, rečmo temu, življenjskih zgodbah, nisem enostavno mogel več poslušati tega. Prehudo je bilo, šok je bil prevelik. Govorile so o napadih, o posilstvih, o ubijanju otrok, kazale so noge polne šrapnelom, otročki, ki glavce niso mogli držati, ker so bili pred tem prerezani vratovi. Skratka, nekaj tazga, kar pri nas tudi če slišimo, ne moremo si predstavljati, dokler živih ljudi ne vidiš in slišiš od njih. Ja, film, ki sem ga omenila uvodoma Oči in ušesa Boga, videonadzor Sudana in na nek način 94-minutno pričevanje o dogajanjih v Sudanu, ni le Darfur. Tu je odprtih več front, če bi tako rekla, od Nubskih gora do Modrega Nila. Kaj pravzaprav, mi od tukaj, z te razdalje pa, glede na to, koliko se poroča, morda tudi težko razumemo, kaj pravzaprav se tam dogaja? Zakaj te vojne, ki trajajo že?
Ja, film prikaže, da te vojne trajajo že zelo dolgo. V Južnem Sudanu je vojna trajala 22 let, dokler ni prišlo do nekega premirja leta 2005. V Nubskih gorah prikaže vojno, ko je Tomo Križnar, ki seveda že praktično celo življenje pomaga tem ljudem, bil priča prvi vojni v Nubskih gorah in iztrebljanju. In potem naprej v današnjih dneh, kako se ta vojna ponovi. Lansko leto je Tomo ravno, ko je vojna štartala v Nubskih gorah, bil tam zopet. In film prikazuje, kaj se dogaja in je dogajalo v Darfurju, v Nubskih gorah, Abjeji. In danes, nekje v oktobru, septembra, oktobra lansko leto, je izbruhnila vojna še v Modrem Nilu. To je provinca nekako vzhodno, na vzhodni strani obeh Sudanov, kjer se zelo malo poroča, skoraj da nič, mislim pa, da je tam eno največjih morišč trenutno in ena največjih kriz. Tako da naš namen je, dostavili smo že tudi tja kamere, nekaj posnetkov, nekaj malega je prišlo, ampak ne dovolj, da bi se javnost odzvala. Medtem ko v Nubskih gorah, kjer so kamere, prihajajo posnetki in cel svet je zdaj izvedel, kaj se tam dogaja. Ne gre več za tihi genocid, ne gre za skrito vojno, ampak pričanja in posnetki hodijo iz teh področij. Ja, to je ravno tisto, kar poudarjate in vi in Tomo, da so te mini kamere, ti fotoaparati, ta tehnika pomembnejša od puške, močnejša od puške. Ker včasih razmišljamo, čakajte, zakaj zbirate denar za kamere, da bi pomagali ljudem na tem območju? Ja, eno je tako, kot sem rekel, tihi genocid, ki se je dogajal v Darfurju, zdaj to že 9 let. Svet je slišal o 100 tisočih mrtvih, o 100 tisočih oziroma milijonih izseljenih, ampak to so samo številke. Nihče ni videl teh ljudi. Zato je pomembno, tako kot po celem svetu, da ljudje, da javnost vidi, kaj se dogaja z lastnimi očmi, da to niso samo številke, da so to ljudje, tako kot smo mi, in da jih dnevno pobijajo in da se to mora ustaviti, da tega ne smemo dopustiti. Ljudje sami lahko poročajo, če imajo tehniko. In zato smo jim mi dostavili majhne kamere, ki služijo za zaščito žensk in otrok pred posilstvi, umori, pretepi in drugimi grozodejstvi, ker se lahko skrijajo, ženske posnamejo in potem lahko poiščajo storilce. In posledično, ko smo kamere dostavili, je na velikem delu obmejnega pasu med Čadom, Sudanom in tudi nekje pod Darfurju prišlo skoraj do 100-procentnega upada nasilja nad ženskami in otroci, ker se storilci bojijo, da bodo posneti in da bodo zaradi tega odgovarjali. Ne toliko zaradi države, pač pa zaradi vere, ki jim to... Ne samo vera, tudi oni so ljudje kot mi in je to nedopustno. Po celem svetu je nedopustno, da se dogaja teror nad ženskami in otroci. Ampak vera pa muslimanska, tako kot naša, prepoveduje to še posebej. In pri njih jih lastna družina oziroma lastna vas, pleme, bi dejansko te ljudi izobčila storilce, če ne, še kaj hujšega, jaz mislim, da bi se z njimi zgodilo kaj hujšega. In zato je posledično strah, ker ne vejo, kje so kamere, kdaj bodo lahko posneti, koliko jih je, na katerih področjih, skratka, tukaj gre za efekt strahu, da se tega ne upajo več početi. Po drugi strani, drugi efekt pa je, da vsa leta, pretekla leta, ko se je recimo pričanje Sulejmana Džamusa, bombardiranje, napad na neko vas, toliko in toliko mrtvih, poklicali so odgovorne inštitucije, Združene narode in poročali o tem in nihče ni prišel pogledat. Zdaj jim lahko oni pošljajo fotografije, dostavili smo jim tudi kamere z fotokamere z GPS lokacijo, se pravi, da se točno ve, kdaj, kje je bila fotografija posneta, in pa prenosni satelitski internet, da lahko s terena istočasno, ko se nekaj zgodi, pošljajo posnetke v svet. Je pa tukaj še nekaj treba poudariti, da mi prejemnikov pomoči, s katerimi seveda tesno sodelujemo, da so res pravi tisti, ki lahko pomagajo na najbolj ogroženih področjih, jih ne pogojujemo z ničemer, razen, da morajo opremo uporabljati za osnovni namen, za zaščito žensk in otrok. Oni pa sami lahko pošiljajo po celem svetu, komorkoli želijo. Ni, da pošiljajo samo nam, mi nismo lastniki teh posnetkov, ampak so oni sami, prebivalstvo je. In zato posnetki hodijo tako do Al Jazeere v arabski svet, kot v Ameriko, kot v Evropo, Združenim narodom, Haškemu sodišču, po raznih portalih,
in pa iz različnih plemen. Tudi tukaj treba poudariti, da ne more se pomoč dati samo enemu plemenu, ampak je treba vsem, da se lahko res neodvisno poroča, da informacije, ki pridejo v svet, so dejansko iz vseh upletenih strani. Tako da dejansko zdaj obkrožajo svet informacije, slike iz žarišč v Sudanu, ki so nastale s fotoaparati, kamerami, ki so kupljene z prostovoljnimi prispevki v Sloveniji. Tako. Posnetki, ki hodijo naprimer iz Nubskih gora, a ne že lansko leto v juniju, juliju, ko se je tam začela vojna, so obkrožili svet. Sprva je bilo težko prepričati večje medije, New York Times, Guardian in podobne, da so to pristni posnetki. Mislili so, da gre za montaže, rekli so, da so to ne vem kakšni posnetki, dokler ni bila množica teh posnetkov prevelika in so se odzvali. Nekateri so se podpisali pod te posnetke, ampak kasneje so prišli v Nubske gore, Tomo je bil priča temu, takrat je bil tam velika imena novinarska iz vseh večjih svetovnih hiš in se na lastne oči prepričali, da to, kar lokalno prebivalstvo pošilja, je res, da se dnevno dogajajo bombardiranja, umori civilnega prebivalstva. In to je namen, da svet vidi. Posledično pa, zdaj, ko smo videli, moramo ukrepati. Tega ne moramo dovoliti, da se dogaja kadarkoli danes, ko pa nam tehnika to mogoča, pa sploh ne. Da ženske in otroci dnevno umirajo in to v tisočih. Govorite o sodobni tehniki. Morda si mi tukaj v Evropi razmišljamo, pa tam doli v Sudanu poznajo, znajo delati s to tehniko. Ja, tudi sam sem bil takšen, preden sem prvič v Afriko, mnenja, da so na nek način tehnološko ali pa v znanju zaostali za nami. Pa ni res. Vedno se najdejo v vsaki vasi ali pa skoraj, da v vsaki družini je nekdo, ki je imel možnost obiskovati šolo, bodi si v Kartumu, bodi si kje druge, se je izšolal in zelo so inteligentni. Morda lahko rečem, da celo bolj kot pri nas, ker niso tako zelo zastrupljeni s tem zahodnim vplivom, ampak so bolj intuitivni, bolj človeški in ko se nečemu posvetijo, tisto res nekako obvladajo. In velikrat se je zgodilo, da ko je znanje računalništva Tomu in meni odpovedalo, so črni prijatelji problem rešili. Tako da ne gre za to, da bi oni ne znali uporabljati, gre za to, da nimajo. V določenih podmestih recimo obstaja tudi mobitel, ki ga pa kadar se dogajajo napadi in podobno izklopijo, tako da ne delujejo omrežja, medtem ko v naravi, tam kjer živijo staroselci, tisti najbolj ogroženi pa ni nobene tehnike. In tudi same kamere so pravzaprav tako preproste, da se vklopi, pritisne snemanje in kamera posname. Tako da ne gre za neko visoko tehniko, gre za kamerce, sploh te manjše, ki stanejo $20-30 z poštnino in z vsemi dajatvami. Ja, ampak Klemen, te kamere pričajo še o nečem. V Sudanu je, če sem prav prebrala, okrog 20 tisoč članov mirovnih sil, ki naj bi pomagale tem ljudem. Ampak, kot je deltno videti tudi v filmu, ta pomoč ni ravno takšna, kot bi pričakovali. Ja, po besedah Sulemana Džamusa je v Darfurju 20 tisoč pripadnikov mirovnih sil. Medtem ko Sudan, naj rečem, da je Darfur velik približno kot Francija in potem Nubske gore nekaj podobnega in Modri Nil, skratka gre za zelo velika področja in tam je veliko tako združenih narodov, organizacij in njihovih kot mirovnih sil. Ampak morda, tako kot sem rekel, kamere posnamajo vse. Naslov filma je Oči in ušesa Boga. Tomo pravi, da Bog malce slabo sliši in vidi in gre za to, da te kamere posnamajo vse. In tako so kamere v Nubskih gorah tudi posnele, kako ljudje prosijo na pomoč Združene narode in žal do danes te pomoči še ni, še vedno ni nikogar, ki bi jim prišel na pomoč. So sami prepuščeni terorju. In kako ocenjujete zdaj ti posnetki, ki so obšli svet, ta film, ki je v 94 minut strnil ta 30-letna pričevanja Toma Križnarja in tudi vključil posnetke in ljudi, ki nastajajo s temi kamerami v Nubskih gorah, v Darfurju in tako dalje. Je kakšen odziv? Vse kaj premakne. Film so si ogledali v našem slovenskem parlamentu, so si ga ogledali v bruseljskem parlamentu. Ja, odziv je posebej pri
malih ljudih, bom rekel tako. Ljudje, ki vidijo film, jih pretrese. Ko vidijo, posnetki so konec koncev par mesecev stari, še novembra se je snemalo in to je v filmu. Lahko vidimo, kaj se danes dogaja. Od zaključka filma do danes se je razplamtela nova vojna med severom in jugom. Vse bolj kaže, da bo šlo res za veliko vojno. Zaenkrat je v obmejnem pasu obstreljevanja in bombardiranja strani severa juga, ampak film pokaže to, kar je in ljudje začutijo. In se nam pridružijo pri naši ustanovi, lahko konec koncev ljudje sami pogledajo na internetu, koliko donacij, ker objavimo vse. Objavimo ime in inicialko pač v skladu z zaščito osebnih podatkov, ampak vsak donator vidi sebe, ravno tako pa tudi drugi. Medtem, ko kar se tiče politike, kar se tiče velikih, če tako rečem, pa zopet lahko vidite na naši strani oziroma lahko vidite, kaj se še vedno tam dogaja. Odziva je premalo. Odziv bi mogel biti jasen in odločen. To, kar se dogaja, se ne bi smelo dogajati in se mora končati takoj, ampak žal še ne. Tako da držimo pesti, da odziv bo. Ja, tudi jaz sem si pogledala na vaši strani človekoljubne ustanove HOPE, ki jo vodite. Dejansko so prispevki od tistih 5, 7, 10 evrov, 20, ampak pravite, vsak evro šteje. Seveda, mi smo konec koncev po moji vrnitvi prvič iz Darfurja smo ustanovili humanitarno ustanovo HOPE. Predtem smo s prijatelji, pozvali smo prijatelje, če so pripravljeni pristopiti, da kupimo več kamer in jih dostavimo. Dobili smo za nekaj tisoč evrov donacij, če tako rečem. Ko sem se vrnil, sva s Tomom prinesla posnetke, komu sva razdelila, naredili smo seznam vseh donacij in to predložili vsem tem našim donatorjem. Ko so videli, da gre res za nekaj transparentnega, da smo to, kar smo rekli, tudi storili, smo prišli na idejo, da je dobro, da ustanovimo ustanovo in da ponudimo možnost, da pomagajo ogroženim civilistom v Sudanu tudi drugi. Treba je poudariti, da nihče ne pomaga nam. Ko nekdo donira na HOPE, donira direktno za tiste ljudi, ki potrebujejo pomoč. Vi ne živite od tega? Ne. V ustanovi ni nihče zaposlen, nihče ne prejema plače. Same stroške ustanove krijemo ustanovitelji, ravno tako vse poti dostave v Sudan krijemo sami, ravno tako Tomo Križnar. Donacije pa grejo vse do zadnjega centa za nakup opreme. To bo tudi objavljeno na naši internetni strani ob zaključku akcije. Zdaj se bližamo nekako v koncu prvega dela. Kompletno vsi računi, bančna poročila, nakazila, vse bo objavljeno, da bodo ljudje videli, toliko je bilo zbranega, to je bilo kupljeno. Medtem, ko ravno tako je v Afriki vse posneto, film priča o določenih predajah, tudi zato je ta film, da ljudje, ki so donirali, vidijo, kaj se je zgodilo s tistim, kar smo kupili z tako rekoč njihovim denarjem, z njihovimi donacijami. In prebivalci, prejemniki v Afriki so ravno tako, ko lahko obiščajo internet, vidijo, koliko denarja je bilo zbranega. Tako da gre za transparentnost. Sami Afričani sodelujajo pri tem, kaj potrebujejo. Nekje je več majhnih kamer. Treba je povedati, da jim dostavimo tudi fotokamere z displeji, da lahko pogledajo, kaj se je posnelo. Potem so tukaj računalniki, prenosni diski, razni polnilci, videokamere, te handicam jih imenujemo. Potem so fotoaparati z velikim zoomom, da lahko na določenih področjih, kjer je prenevarno iti čisto do problema, posnamejo in pa seveda satelitski modemi. Gre za modemi v velikosti majhnega prenosnika, ki so sicer zelo dragi, ampak nepogrešljivi na terenu, ker se lahko prenašajo povsod, na samem kraju priklopijo, dejansko povežejo z internetom in se posnetki pošljajo. Sedaj bi potrebovali še te opreme, o kateri ste govorili, mislim, da za Modri Nil, ampak to ni edino, kar potrebujejo ljudje na teh območjih. V Sudanu lotili ste se zbiranja denarja in to uspešno še za nekaj stvari. Ja, ena izmed akcij je vrtalna naprava za Darfur. Pobuda je prišla z strani Sulemana Džamusa oziroma Darfurcev, ko so sami na internetu odkrili neko prenosno, premično vrtalno napravo, če jim lahko pomagamo pri nakupu lete. Torej jim primanjkuje vode? Tako je. V sahelskem pasu, podsaharskem pasu ni vode. Nekaj
pripomore oziroma veliko klimatske spremembe, zelo veliko pa tudi vojna. Vodnjaki so zbombardirani, so zastrupljeni, nemalo kdaj so otroška trupelca odvržena v vodnjake, tako da vode primankuje, pitne vode. Medtem ko v podzemlju je te vode zelo veliko. Eno večjih, če ne celo največje podzemno jezero pitne vode v Afriki je pod Darfurjem, zato tudi naslov filma Vojna za vodo, ker tam poteka tako rekoč vojna zaradi vode. In vrtalna naprava je nekaj nujnega na področjih, kjer nobena izmed svetovnih organizacij ne deluje. Tam bi ljudje lahko oziroma bodo zelo kmalo lahko rečem s pomočjo prenosne vrtalne naprave zvrtali nove vodnake. Le še spraviti jo morate dal, ampak o tem ne bomo. Tudi to, ne? Tudi to. Morda bo še, kaj ti tudi to, ko govorimo spraviti na to območje, vso to opremo, ni enostavno, ni preprosto. Za nas je to najtežji del, lahko rečem, najtežji del je dostaviti opremo. Nekomu se zdi, da je mogoče najtežje zbirati denar, ampak ko ljudje začutijo, kakšna stiska je, se tudi denar nabere. Nikoli ne dovolj, ampak dovolj za to, da se lahko dostavlja določen del opreme. Medtem ko dostave same po sebi pa so eden težjih delov, če ne najtežji. Ne? Da pride res v prave roke na pravo področje. Ampak še nekaj zanimivo, govorimo o Nubskih gorah, Darfurju, Modrem Nilu, govorimo o področjih, ki so bogata z naravnimi viri, kjer bi pričakovali lahko eno lepo življenje. Govorimo o področjih, ki imajo nafto, ki imajo še marsikaj. Ja, verjetno je to največje prekletstvo Afrike, posebej tega dela, ker je preveč bogata država in apetiti so preveliki. In zaradi tega se namesto, da bi ljudem ostalo tisto, kar so imeli prej, se pravi njihovo življenje, tako kot so staroselci živeli, jih je treba pregnati z tega. V filmu vidimo, vsi po vrsti govorijo, da želijo imeti samo zemljo. Čisto zemljo, da bodo prišli do rudnin, do nafte in vsega, kar je tam. Črne ljudi pa je treba iztrebiti. Tako da verjetno je to največje prekletstvo Sudana, preveč bogata država. Kapital ima svoje interese. To pa je sovražnik, ki napada ne samo Afriko, ampak mislim, da je to kar naš skupni sovražnik. Pri nas se podobno dogaja, ko nastopi kriza, je kapital tisti, ki je neprimerno razporejen, ki je koncentriran na eni strani in če nekdo ima zelo veliko, mora nekje dobiti, a ne? Se pravi od tistega, ki ima premalo. In če gledamo, cel Zahod porabi več kot ustvari, kar nekako ne gre skupaj. A ne? Nekdo mora tudi to ustvariti, da se lahko tukaj porabi. In tukaj so tisti, ki imajo še manj. Se pravi, gre za nekak skupnega sovražnika vseh majhnih ljudi. Tudi pri njih je ta problem. Ta film je zelo hitro nastal v smislu režije. Rekli ste novembra, lani, zadnji posnetki v filmu, februarja je bil že pripravljen, ko sem se pogovarjala z Majo Weiss, hitelo se je za berlinski festival in potem je bilo veliko razočaranje verjetno. Ja, zelo nujno je bilo praktično pokazati ta film, zato ker se to ta hip dogaja še vedno in treba je to preprečiti. Zato film je nastal v zelo kratkem času, čeprav posnetki so pa nastajali dlje časa, ker v filmu je prikazano tudi 30-letno obdobje skoraj, tako, da ne? Tako dela Toma Križnarja. Z Berlinom naj bi se predvajal v Berlinu, takšni so bili dogovori od vsega začetka, Cinema for Peace je sam oziroma fundacija sama pristopila k nam, želeli so podpreti našo akcijo, do neke mere so tudi jo, na internetu se vidi, koliko denarja je bilo doniranega strani Cinema for Peace in dogovor je bil, da se bo film predvajal. Zaradi tega se je tudi hitelo, še bolj kot bi se sicer, da se je ujel rok, ampak žal se je zgodilo to, da film ni bil predvajan. Razlogi so različni, da ni bilo časa, da bi bilo treba prej, ampak moje osebno mnenje je, da kdorkoli dela v dobro ljudi, da dela kot neka humanitarna fundacija oziroma organizacija, mora v prvi vrsti vzeti v zakup, da ljudje potrebujejo pomoč. In pokazati ta film bi bilo nujno. Tako da mi je zelo žal, upam, da se še bo
v kakšni drugi obliki tudi tam prikazal, je pa zato na voljo že na internetu. Brezplačno je Tomo Križnar in Maja Weiss sta film na YouTubeu predstavila in do zdaj mislim, da je že 60-65 tisoč ogledov, ker gre za to, da šele ko vidimo, se nekako odzovemo. Uh-huh. Še vedno je težko primerjati, gledati film in videti realnost. Mohamed Ali, desna roka Sulejmana Džamusa, ravno tako humanitarni koordinator iz Darfurja, je v Mariboru na EPK, ko je bila predstavitev, prva premierna, na koncu na konferenci rekel, it's easy to watch the movie, it's hard to live the reality. Uh-huh. Je nekako lahko preprosto gledati film, zelo težko je pa živeti realnost in to je tisto, kar lahko začutiš, le ko greš tja. Jaz sem želel videti, zato sem šel prvič s Tomom, ker pričanja so eno, ko sem bil tam, sem videl na lastne oči. Začutil strah teh ljudi, vsaj približno. Težko je živeti kot oni, ker oni so dnevno pod tem strahom, ampak dejansko ima strah vonj, ima strah barvo in ko začutiš to, potem vidiš, kako jim je težko. In iz tega naslova se Tomo, in ga popolnoma razumem, tako zelo žene pomagati ljudem, ki praktično nimajo nobene druge pomoči. In to je tisto, kar nas tudi žene. Res je, ta film je sedaj viden tudi po majhnih kinodvoranah v Sloveniji. Zamete si čas tudi za odmaknjene kraje, ne le za Ljubljano, Maribor. In sama sem bila priča temu, vsi, ki vidijo ta film, se jih resnično dotakne. In prav gotovo je to tudi cilj, povejva še to, da ga bomo lahko spremljali tudi na nacionalni televiziji v bližnji prihodnosti in resnično lahko le upamo, da bo kakšen odziv v dobrobit vseh tistih v Sudanu, ki resnično trpijo, kar je lepo videti v filmu in morda odgovor tistim, ki pravijo, se trpimo tudi v Sloveniji. Zakaj gre Tomo Križnar v Sudan? Ja, če na to odgovorim, Sudan ima enega ali pa morda še kakšnega Križnarju podobnega aktivista, ki se res srcem žene za njih. V Sloveniji imamo cel kup ljudi, ki dnevno pomagajo. Ne moremo reči, da jih ni, ker je cel kup organizacij, cel kup dobrih ljudi, ki pomagajo sosedom, prijateljem, znancem in tako naprej. Razmere v Sloveniji so kljub vsemu popolnoma drugačne kot tiste, ki so v Sudanu. Tam gre za golo preživetje. Ljudje bi želeli samo preživeti, ustaviti vojno. Ne želijo si hrane, da bi mi pošiljali hrano, da bi jim, ne vem, tako olajšali življenje, ampak želijo samo mir, da preprečimo te velike sile, ki so posredno krivci za to, da oni tam umirajo. Požrtnost kapitala, da bi se ustavila, da bi oni lahko v miru živeli. Tako da Križnarja v Sloveniji imamo v marsikomu drugemu. Je pa tudi res, da pri njih si pomagajo med seboj. In če bi si pri nas malce bolj pomagali med seboj in razporedili to našo blagostanje, ki ga imamo, potem bi tudi tisti, ki imajo danes premalo, imeli dovolj. Tako da mislim, da je prav, da Križnar dela to, kar dela in ga popolnoma podpiram in seveda vabim tudi druge, ki le lahko, da pristopijo na pomoč. Po svojih močeh. Sigurno, gre za dobrodelno in pa prostovoljno. Vsak se prostovoljno odloči, če želi, če lahko, prispeva kak evro, morda idejo, morda pa v filmu dobi idejo, kako pomagati nekomu drugemu, tudi v Sloveniji, se da na več načinov. Klemen Mihelič, hvala, da ste našli čas tudi zato, da ste prišli v Novo mesto, da ste delili delček tistega, kar sami počnete in doživljate, kar ste videli in doživeli tudi z našimi gledalkami in gledalci in morda sva kakšen kamenček v tem mozaiku premaknila tudi s tem današnjim pogovorom. Definitivno sva, hvala lepa pa tudi vam za povabilo. Drage gledalke, dragi gledalci, vam pa le še hvala za pozornost. Zemite si še kakšen čas, minutko, dve za razmislek in morda si oglejte film, ko boste imeli to priložnost in vaš pogled na marsikaj bo drugačen. Govorim iz lastnih izkušenj. Pa lep in prijeten večer še naprej.